Vračajo se dnevi sveti, la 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 la. Moramo jih slikoditi, la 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 la. O božiču bomo peli, la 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 la. Davne pesmi v roke vzeli, la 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 la. Staro leto je minilo, la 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 la. Novo se bo zdaj slavilo, la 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 la. Sreča naj bo vedno z nami, la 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 la. Nikdar več ne bomo sami, la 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 la. La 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 la. Franček, bi šel namesto mene iskat darila? V redu. Franček, kje so darila, Franček? Že grejo, oči. Da te ne pozabim samo. Skoči gor. Hej! Wow! Albinca, glej, kaj sem zdaj naredil. Hej, vidva, ni časa za igro. Mama ima prav. K dedku in babici bi radi prišli še pred kosilom. Še kaj? Samo božični kolač, pa imamo vse. Takoj bom nazaj. Mami, medveda moramo počakati. On bo skrbel za Zlatko, si pozabila? Nisem pozabila. Draga, kje je kolač? Na pultu bi moral biti. Pokazala ti bom. In Franček, ne pozabi daril. Joj. Mi lahko pomagaš, Albinca? Ja. Prinesi ga sem. Moj. Albinca? Hej, samo je moj. Daj no, pridi nazaj, ti. O ne, ne boš. Imam te! Bravo, medved! Wow. Franček gre na pomoč! Dobro jutro, gospod in gospa Želva. Dobro jutro, medved. Betka? Mislila sem, da boš poskrbel za darila, Franček. Albinca je začela, ona... Franček, starejši si od nje. Biti ji moraš za zgled. Pojdi po Zlatko, v redu? Ampak... No, prav. S tem šalom ji bo lepo toplo. Pridna bodi, prav, Zlatka? Ne morem verjeti, da te za Božič ne bo tukaj. Ja, vem. Franček, gremo. V redu, mami. Adijo, medved. Hvala, da boš pazil na Zlatko. Vesel Božič, Franček. Vesel Božič, medved. In srečno novo leto. Dio, Albinca. Adijo. Samo. Franček, čakaj. Pozabil si sama. Franček. Adijo, medved. Adijo. Pripni se, Franček. No, prav.
Komaj čakam, da bom spet videl dedka in babico. Smo že tam. Te vožnja malo dolgočasi, Albinca? Mami, si videla sama? Ga nimaš ti? Nisem sem ga skupaj z darili in... Ti si vzela sama in pustila si ga v snegu. Oči, ustavi avto, odpeljati se moramo nazaj. Žal mi je, Franček, že zdaj smo pozni. Ampak sama gotovo zebe. Veš kaj, ko pridemo na kmetijo, lahko pokličeš medveda. Pametno. Gotovo ga bo šel iskat. No prav. Flanček hud. Seveda sem hud. Zakaj mojih stvari ne pustiš pri miru? No, Franček, ne se jezit. Se ni nalašč. Oprosti. Bratec. Aha, Flanček blatec. Tako je. Jaz sem tvoj bratec. Prišli so. Vesel Božič. Vesel Božič tudi tebi. Dobrodošli spet na daljni kmetiji. Hvala, oče. Lepo je biti doma. Babica, dedek. Flanček, čakaj. Vesel Božič. Vesel Božič, dedek. Oj, oj, oj. Babica ti bo pomagala. Babica. Kako si, mama? Kako je kaj, moj najljubši zet? V redu. Kar v redu. Franček, kdaj si pa tako zrasel? Dedek. Dedek, dedek. Gol, gol, gol. Kot želiš. No, do Božiča imamo še 3 cele dneve. Kaj bomo najprej? Kaj pa kosilo? Juho kuham. O, fant, obožujem juho. Jaz tudi. Potem pa pridite. Franček, nisi hotel nekaj urediti? O ja, lahko najprej telefoniram, poklicati moram medveda. Ja, telefon je v veži. Nikogar ni doma. Pridi sem. Kasneje lahko spet poskusiš. Nič sreče s prijateljem. Pridi, pokazal ti bom sobo. O, škornji je dol, preden greš gor. Moja stara soba. Prav taka je, kot sem si jo zapomnil. To je smrček. Živjo, smrček. Albinca! Pančkat, pančkat, pančkat. O, skupaj morava biti v sobi, kaj ne? Vedno sem imel svojo sobo. Mislil sem, da bi rad imel družbo. Prepričana sem, da ne bo težav. Je tako, Franček? Oh, no, prav. Flanček, flanček, flanček. Skozi sneg drsi, zvončki in sani, daleč čez polje, zvonek smeh doni, srca nam pojejo in se veseli, kako lepo se vozimo, slavimo praznike. Hej, že zvoni, zvončki že zvoni, kako lepo se vozimo na božične praznike. Hej, že zvoni, zvončki že zvoni, kako lepo se vozimo na božične praznike. Kako lepo se vozimo na božične praznike. Juhu!
Odlično! Bravo! Oh, pri zvezdah. Ne boste verjeli, kaj sem našla. Naš stari božični album. Kdo ga bo listal z mano? Jaz bom. Jaz! Au, Albinca, prvi sem bil tukaj. Za oba je dovolj prostora. Po fotoaparat grem. Tako, sedi mi v naročje, da se bo lahko Franček stisnil bliže. Dobro. V tem albumu so vse naše božične fotografije. Veliko lepih spominov. Leta in leta spominov. Jaz sem zrasla na daljni kmetiji. In ko sva se z babico poročila, sem prišel sem živet. Čez nekaj let se je rodila vajina mama. To je res poseben kraj. To je vajina mama z Rozi. Princeska in njen poni. Nehaj. Ups. Mami, si to tudi ti? Ne, Franček, to sem jaz. Babica majhna. Tako si žalostna. Tistega božiča se je nekaj zgodilo, ali pa se mi samo zdi, da se je zgodilo nekaj, kar je bilo zelo nenavadno. Nenavadno? Mislim, da te zgodbe še nisem slišala. Jaz tudi ne. No, že leta nisem pomislila nanjo, a ko sem spet videla to sliko, to je bilo pred mnogimi leti, ne pozabite. Nekaj dni pred mojim 7. božičem. Z očetom sva šla v gost iskat najlepše božično drevesce. Bila sem precej svoje glava, ker sem bila edinka in odtavala sem globoko v gost. Ko sem tako sama korakala skozi gost v tistem svežem zimskem jutru, sem bila čisto brezskrbna. Takrat sem ga zagledala, na pol zakopanega v snegu, preprost srebrn zvonček. Zvonček? Bo cincin? Ja, in njegov zven je bil lepši od vsega, kar sem kdaj slišala. Jelenček! Živjo, ime mi je Jana. Nisem mogla verjeti svojim očem. Jana! In nisem bila prepričana, da bo kdo verjel meni. O, tukaj si. Klical sem te. Tega še nisem nikomur povedala, ampak jelenček ni stekel proč. Odletel je. O, jelen je letel. Kot veter. Ampak mogoče se mi je vse skupaj samo zdelo. Kaj se je zgodilo z zvončkom? Najbrž sem ga skrila. Od takrat ga nisem več videla. Na čem pa sediš, mama? Se spomniš sani, ki jih je naredil tvoj dedo? Je tista stara reč vedno v skednju? Nabira prah. Hotel sem jih že popraviti, da bi svojo najljubšo želvo kam odpeljal. Oh, ti. Nič ni lepšega kot vožnja s sanmi na božični dan. Glejte, Samo, to je bilo prvo božično darilo od tebe in dedka. Kje pa je sploh Samo? Vidva vedno tičita skupaj. Albinca lada sama. Misliš, Albinca zgubila Sama? Čas za družinski portret. Vsi k drevescu. Franček in Albinca spredaj, prosim.
Primi Albinco za roko. Še en božični spomin za album. Ko preštejem do 3, vsi recite drevesce. 1, 2, 3. Drevesce! Zvezda, zvezda, prva zvezdica nocoj, čudovita noč za opazovanje zvezd. Tista je svetlejša od drugih. To je Sirij. Če boš kdaj iskal svoje gozdove, pojdi za Sirijem. Pravijo mu tudi zvezda velikega psa. Moder je, kot samo. Kaj, če bi Siriju rekla Samova zvezda? Te skrbi za Sama? On še nikoli ni bil po noči sam zunaj. Ne bi ga smela vzeti. Prepričana sem, da Albinca ni mislila nič slabega. Uči se še in tebe prav občuduje. Ampak kar naprej hodi za mano in se igra z mojimi stvarmi. Včasih si želim, da sploh ne bi imel sestrice. Oh, Franček. Se spomniš zgodbe o jelenu, ki sem ti jo povedala? No, jaz si želim, da bi bila takrat z mano sestrica. Potem bi tudi ona videla jelenčka, ne? Jaz ti verjamem, da si ga videla. Saj vem, da mi. No, kaj, če bi te zdaj spravila v posteljo? Saj nisem zaspan. Veš kaj, zapela ti bom kot takrat, ko si bil majhen. Dobro. Sveti, sveti zvezdica, ali res si iz zlata? Tam visoko si doma, sredi širnega neba. Sveti, sveti zvezdica, ali res si iz zlata? Lahko noč, Franček. Lahko noč, babica. Lahko noč, Samova zvezda. Si danes govoril s svojim prijateljem Medvedom? Ne, mami pravi, da so šli najbrž kupovati darila. Dobro jutro. Jutro. Pozdravljen. Živijo, dedek. Saj se spomniš, Rozi, ne, Franček? Dobro jutro, Rozi. Z Albinco greva v nabiralnik gledat, če je kaj čestitk, ne, malčica? Na pleji. Kaže, da sva se kar odpravila. Nasvidenje! Znaš obdržati skrivnost? Jasno, babica, kaj pa je? Pokazala ti bom. Še nikoli nisem bil v tem delu skednja. To je dedkova delavnica. Sani! Dedek si vsak božič želi peljati srni, zato jih bom popravila in ga presenetila. O, ja, to je prima ideja. Že leta govori, kako jih bo popravil, pa nikoli nima časa. Hej, mi boš pomagal? Resno? Ja, seveda. 2 para rok sta boljša kot eden, da veš. A ne pozabi, Franček, to je presenečenje. To bodo najine skrivne sani. Pobrusila bova les in ga zloščila. In sani bodo pripravljene za božično jutro. Tako je.
Dober dan! O, pozdravljena. To sta naša soseda, gospod in gospa Ovčar. Živijo, Franček. Živja. Saj vaša konja ne grizeta, kaj ne? Samo, če si korenček ali vreča ovsa. Prinesla sva loščilo za les, ki si ga naročila. Z njim bodo sani kot nove. Mislil sem, da so sani najina skrivnost. Nisem mogla sama po nakupih, da dedek ne bi kaj posumil. Aha, ne bova izdala vajine skrivnosti. Si slišala? Po radiju so rekli, da bo po noči ledeni vihar in to kar hud. O, nisem vedela. Potem se pa le odpravita. Pokliči, če bi si rada sposodila kakšnega konja. Vesel Božič! Vesel Božič! Vesel Božič! Pojdiva v hišo skuhat vročo čokolado. Mrzlo mora biti. Celo drevesa trepetajo. Klepetajo. No, Rozi, kure in krave so lepo na toplem v hlevu. Dedek, Tukaj si, malčica. Vesel sem, da sem spet v hiši. Tu je tako prijetno ob toplem kaminu in vse božične lučke so... preč. O, elektrike ni. Vihar je potrgal električno napeljavo. Iskat grem baterije. Tudi telefon ne dela. Nisem še poklical medveda. Žal mi je. Nihče ne more klicati, dokler telefon ne dela. Ampak kaj pa bo samem? kje samo? Zunaj v viharju si pozabila? Pripravimo se na mrzlo noč. Albinca, pomagaj mi poiskati odeje. Ja, Dobro. Franček, v omari na podstrešju so sveče. Daj no, tako bo kot na taborjenju. V redu. Poglejmo. Sveče. Aha, tukaj so. O, ti si smrček. Je tam notri kaj posebnega? To je babica, ko je bila še majhna. Hej! Kaj pa imaš? To je babičin zvonček, ko ga bo zagledala, kot nalašč za dedkove sani. Ne, smrček, lahko bi ga slišali. To bo najino presenečenje. Kakšen vihar, smrček? Avto je čisto prekrit z ledom. Pa saj danes na 4 kolesih ne bi prišli prav daleč. Daljna kmetija je postala ledena kmetija. Previdno, Albinca. Mi pomagaš pot posuti z mivko? ja. Lej, delam sneg. Točno.
Še kakšno pomoč bi potrebovali. Si danes že kaj videla Frančka? Se odpravljaš, ne? Babica, mislil sem, da sem razkrit. Razkrit? Poglej. Ne morem verjeti. Torej sem pred mnogimi leti res našla zvonček. Našel sem ga v skrini na podstrešju, kaj ne bo lep na dedkovih saneh. O, Franček, prima. Zanima me, če še vedno tako čudovito zveni. Čakaj, dedek ga ne sme slišati. Ja, dedko bom naročila, naj pripravi kosilo. Dobiva se v skednju. Franček, Ja, oči? kam se ti pa tako mudi? Nekaj delam za dedka. No, bi hotel nekaj časa paziti na sestro. Zelo bi nama pomagal, Franček. Prav tak je kot takrat, ko sem ga našla. Samo malo ga bo treba zloščiti. Lep je. Zelo lepo. Kaj ni fino, da je Albinca z nama, Franček? Ja, prima. Daj no, ti če mirneš. Zabavno je, kadar smo vsi trije skupaj. Cincin zvoni? Albinca, ne! Ne, cincin. Ne, cincin. Albinca, če boš pozvonila, ga bo slišal dedek in bo izvedel za sani. Saj nočeš izdati skrivnosti, kaj ne? Skrivnost. No, daj zvonček Frančku in pomagaj babici zloščiti sani. V redu? Ja. Ne tako. Babica, zakaj nama pomaga? Mislil sem, da bo to najina skrivnost. Prav vsako pomoč potrebujeva. Božič je že jutri, saj veš. Ampak vsak bi bil boljši od Albince. Planček lep je. Njami. Albinca, te muhe so za solato. Ja. Ravno prav za kosilo. Enolončnica vaju bo pogrela. Moj skrivni recept. Skrivni? Jaz imam... Naš eno muho. Izvoli. Razmišljala sva, mogoče bi morala pogledati Kovčarjevim, če je po viharju vse v redu. Lahko bi šla s smučmi in se vrnila do večerje. To je pametno. Pripravil bom nekaj živeža, da ga bosta vzela s sabo. Ne bom dolgo. Grem lahko z vama, oči? Planček, delati moramo skrivnost. O kakšni skrivnosti govori? Skrivni sani. Franček, V skednju popravljamo tiste stare sani. To naj bi bilo presenečenje, dokler ni nekdo odprl svojih velikih ust. Nič hudega, Franček. Presenetiti hočemo dedka. To ni pošteno. Izvolita. Si že, Franček? Ni mi več do hrane. Mislil sem, da je vsem všeč moja juha. Imata vse, kar rabita? prav vse, do večeri bova nazaj. Pridna bodi. Res morate iti, oči, božični večerje. Prav zato morava pogledati Kovčarjevim, Franček. Zanašava se nate, da boš poskrbel za vse. Se res? Tako je. Dobro pazi na babico in dedka. O, mami. In pazi na Albinco. Srečno, adijo. Voščita Ovčarjevim vesel božič. Bova! Adijo! Adijo.
Mami in oči sta rekla, da sem glavni, zato pazi, da ne bo kaj narobe. Ne dotikaj se ničesar. Cin zvoni. Albinca, ne! Lepo. Rekel sem ti, da ne... Dedek? Počakaj tam. Jelen. Opa. Albinca. Se je bil prav... Povedati morava babici. Živijo, Franček. Dedek. Dedek. Je vse v redu? Moja noga. Dedek slomil. Bojim se, da res. Lahko je zvita ali zlomljena. No, boli me, to je res. Že dobro, Albinca, že malčica. Ojoj, tukaj imaš veliko buško. Se počutiš slabo? Ne, štorasto. Oprosti, dedek. Mama me je prosila, naj pazim nate in na babico. No, Franček, nesreča je bila, nič drugega. Pustimo dedka, naj malo počiva. Pojdite se lepo mirno igrati v svojo sobo. Poplavila dedka? O ja, potrudila se bom. Telefon še vedno ne dela. Zdaj bi se morala že vrniti. Kaj če sta se odločila, da prespita pri Ovčarjevih? Kako bomo dobili pomoč? Čim prej te mora pregledati zdravnik. Ko bi bila tukaj doktor Medvedova, ona bi vedela, kaj je treba. Flanček. Kaj dela? Ven grem pogledat dedkove sani. Takoj se vrnem. Tukaj počakaj. Tokrat mislim resno. V redu? Le mirno. Tako, Rozi. Nekam me moraš odpeljati. Tako, to bo v redu. Upam. V gozdove, kakor hitro moraš.
vem, kje sva. Ali greva v pravo smer? Ko bi vsaj lahko videl Siri, potem bi vedel, v katero smer. Sva že tam? Albinca? Presenečenje! Rozi, čakaj! Rozi! Nazaj! Franček? Albinca? Hej, vidva! Pri zvezdah. Kaj pa je? Otroka, izginila sta. Kaj? Kam sta šla? Draga babica in dedek, gremo v gozdove iskat doktor Medvedovo. Otroka. Sva že nazaj. Pri ovčarjevih je vse v redu. Kaj pa je? Kaj naj zdaj naredim? Zgubljena sva. Flanček. Pomagam. Dovolj si naredila. Flanček hud. Ja, hud sem. Prestrašila si Rozi. Zakaj mi moraš kar naprej slediti? Nikoli me ne ubogaš. Ej, ne jokaj. Oprosti, da sem te kregal. Samo zaradi mene se je dedek poškodoval in zdaj stva obtičala nekje v gozdu. Lep Božič. Flanček. Babičin zvonček. Kaj pa naj z njim? Jelenček se je pojavil, ko si pozvonila, kaj ne? Cincin? Se spomniš babičine zgodbe? To se je zgodilo tudi njej, ko je bila majhna. Jelen leti. Točno! Če pozvoniva, bo mogoče Prišel? in naj odpelje v gozdove. Cincin? Cincin. Ni jelinčka. Res ne. Glej! Jelen leti. Mislim, da je zvonček tvoj. Zato prideš zmeraj, kadar zvoni. Nama pomagaš, prosim? Moj dedek rabi zdravnika, zato morava hitro v gozdove. Prima! Ampak kako bova midva upregla jelenčka? Čudež. Ja, čudež. Si pripravljena? Naplej. Trdno se drži. Letim. Glej, tam je Siri. To je pot v gozdove. Z
babico mu rečeva Samova zvezda. A ni čudovit? Lep je. Sveti, sveti zvezdica, ali res si iz zlata? Tam visoko si doma, sredi širnega neba. Sveti, sveti, zvezdica. Ali res si iz zlata? Sveti, sveti zvezdica, ali res si iz zlata? Tam visoko si doma, sredi širnega neba. Sveti, sveti zvezdica, ali res si iz zlata? Kdo bo jedel juho? Jaz, prosim. Jelenčki. In sani vlečejo. Hej, to je Franček. Ločimo se, da ugotovimo, v katero smer sta šla. To je Rozi. Najbrž jo je vzel Franček, ampak le kje sta? Pri zvezdah. Glej ta. Ne morem verjeti. Franček, Albinca! sreča, da sta živa in zdrava. Letela sva. Ja, pa sta res. Sem doktor Medvedova. Moj oče je grdo padel. Seveda, za vami. Babica? Pozdravljen. Se me spomniš? Vidim, da si zvonček dobil nazaj. To sliko moramo imeti v božičnem albumu. Pripravljen sem. Nasvidenje, hvala! Božični večer je. Stavim, da imajo nocoj jelenčki veliko dela. Božiček? Mogoče. Jelenček leti. Točno. Te noga še boli, dedek? Sploh ne. Tvoj dedek bo kmalu spet zdrav. Zaradi zdravnice. In Frančka. Tudi Albinca je pomagala, a ne? Ja, O, kmalu bi pozabila. Nekaj imam za Frančka. Samo! Hvala, doktor Medvedova. O, zahvali se svojemu prijatelju, medvedu. Glej, Albinca, Samo! Je že v redu, lahko se igraš z njim. ja.
ampak zvečer ga hočem nazaj. Veliki brat posodi stvari samo za nekaj časa. Flanček? Vesel božič, Flanček. Vesel božič, Albinca.